sposobno preživeti na trgu ali pa kjer ni zaključene finančne konstrukcije, ne preživi. In zakonodaja določa, kakšni so postopki. Lahko se sicer zdaj razpravljamo o nacionalnem interesu, ne. Kam so nas te razprave pripeljale, pa smo videli. Ne. Poglejte te grafe in si lahko zelo ilustrirate to zadevo. Takšni projekti se pač ne bi smeli graditi brez zaključene finančne konstrukcije. Mislim, da so to besede guvernerja Banke Slovenije. In jaz se jim popolnoma pridružujem. To je politični projekt. Samo še ena pa nekaj, gospoda Šircela. Vi ste svetovali se upravi Gorenjske banke. Kaj boste vi svetovali upravi? Boste vstopili tako odločitev? Boste se podpisali za ta kredit? Lejte, glede na to, da sem zaposlen v Gorenjski banki, bom seveda najprej svetoval upravi Gorenjske banke, potem to morda povedal, kaj bi naredil v zvezi s tem. Tako da glede te zaposlitve, pač jaz ne moram in ne bom odgovarjal na to vprašanje. Bi pa, ker sem ravno pri besedi, upozoril še na en ukrep, ki sem ga najprej pozabil. To je znižanje trošarin na naftne derivate. Zdi se nam izredno pomemben ukrep in sicer, da se znižajo trošarine tako, da bodo cene naftnih derivatov v Sloveniji znašale 5-10% manj, oziroma da bodo za 5-10% nižje kot cena v bližnji okolici, tista najugodnejša cena v državi v bližnji okolici. Mislim, da je že prepozno, že čim prej. To je že bil predlog, ki smo ga dali v januarju oziroma februarja. Vsak dan je zamujen. In a se vam zdi realistično, da bi z znižanjem trošarin na take, da bi bile niže kot v srednjih državah, pravi, je to še 10 milijonov več? Ja, to pomeni 2% več v letošnjem letu, 3% več v naslednjem letu, 5%, potem v letu 2012, 7% v 2013. Slovenija je med drugim tudi tranzitna država in vsekakor bi to lahko bila finančna in ekonomska prednost. Seveda na podlagi povečanega povpraševanja po naftnih derivatih na tem območju. Mislim, da smo v preteklosti, ko je bila cena drugačna, predvsem nižja, dobili ugodnejše finančne prihodke ali pa so bili večji finančni prihodki v relativnem smislu kot danes. Danes je dejansko cena bencina takega, da že Slovenci, državljani Slovenije v malo obmejnih krajih ali pa tisti, ki so blizu meje, ena od naših sosed, kupujejo bencin v drugih državah. Avtoprevozniki posebej. Strošek je, tudi za njih je to denar. Tudi za njih je denar in tudi imajo, lahko gredo v izgubo zaradi tega, ne? Se mi vrti, če ne bi plačevali dobičko? Prosim? Če ne bi plačevali dobičko? Tle ne gre za dobičke, tle gre večkrat v današnjem trenutku za preživetje marsikaterega podjetnika. Situacija je zaskrbljujoča. Kako pa ne bi plačevali v sklad za odpravljanje zaposlenih? Ta odstotek oziroma ta prispevek, ki se plačuje danes za različne namene, bi se moral razdeliti oziroma preusmeriti v poseben sklad. Natančnih izračunov o tem še nimam. Z drugimi besedami, finančna obremenitev gospodarstva bi morala ostati ista. Ker pomeni stopnje prispevkov,
vseh prispevkov, ki jih plačuje gospodarstvo, bi moralo ostati isto. Ne glede v kakšni obliki bi se sedaj to naredilo, ali z novim prispevkom, ali s tem, da bi enega od prispevka, enega od teh prispevkov preusmerili v ta sklad. No, zdaj plačujete... Vsem katerega, plačujete... govorim, da bi moral biti na istem nivoju obremenitev. Zdaj plačujete prispevek za zavarovanje za čas brezposelnosti, ne? Vendar to ni osebni račun. Mi tukaj predlagamo, da je to v bistvu osebni račun in če ga nekdo ne porabi, se mu to prenese potem v njegov pokojninski prispevek. Ali ko še eno, kako pa to kombinacije z je v kakšni kombinaciji, s katero reformo? Kar na splošno. Že ko ste rekli, da reforme so tudi so, seveda. Ampak reforme ne govorjenje o reformah. Kako samo govorjenje oziroma najave reform vplivajo na aktualno ekonomsko in tudi socialno situacijo, vidite na tem grafu, ki prikazuje povečanje bistveno, oziroma nadpovprečno povečanje starostnih upokojitev od lanskega avgusta naprej. Ko se je začelo govoriti, da se bodo zaostrili pogoji upokojevanja, se je povečal pritisk na starostno upokojitev, imate točne številke do enega po mesecih v grafu, kar je dodatno obremenilo pokojninsko blagajno. Drugače je pa ne. Tako da zaenkrat imamo samo negativne učinke najave te reforme, reforme pa še ni tudi, če nič ne daje. Tako da, če se za takšno stvar država odloči, potem mora tudi izvesti v realnem roku. Ali pa povedati natančno, kdaj bo. Da, če prije do špekulacij, kalkulacij, da se obnašajo racionalno in tisti, ki je izračunal, da se mi boš plačati zdaj v penzijo, ne, tudi če mu kakšno leto manjka in dokupi študijska leta ali pa kaj drugega, kar je zdaj še možno, bo to šel. In to se dogaja. Poglejte ta graf, boste videli, kje so ti viški po mestih, takrat, ko je bilo govorjenje o pokojninski reformi, najbolj intenzivno je bil ta pritisk največji. In je še vedno. Prosim. Pravzaprav bi morali tja na vladne prostore, ker bo tiskovna konferenca bo se vlade in to vprašanje postaviti predsedniku vlade, kajti tudi mi na njegov odgovor čakamo že od začetka tega mandata. On je takrat ponudil partnerstvo za nadaljevanje partnerstva za razvoj iz prejšnjega mandata. Mi ne samo, da smo ponudbo sprejeli, potem, ko ni bilo operacionalizirano, smo to sami stojili. Že konec leta 2008, ne, tega še vedno ni. Tako da to ni vprašanje za nas. Zdaj, kar se tiče podpore, zdaj v tem dokumentu, ko boste prebrali, boste videli, ponujemo vladi zelo močno podporo pri nekaterih precej verjetno neprijaznih rezih v javne finance. Predlagamo pa tudi seveda nekoliko drugačni pristop. Kar se tiče socialnega dialoga, jaz mislim, da če kdaj so danes sindikati pripravljeni na tej točki popuščati. Vendar ne kar tako, da se nič ne spremeni. Ne. Tukaj je njihova pozicija razumljiva. Tako da mi ob tem, ko predlagamo, da se gre v reorganizacijo javnega sektorja v državni pristojnosti, pride tudi do strukturnih sprememb. Tudi do spremembe plačnega sistema.